Servus vsi, dobrodošli na zdravom kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi, kjer danes začenjamo v naši novi garaži, oziroma iz nje bomo pravkar prišli in skočili do Valtre. Zaradi tega, ker je naša današnja naloga, kot ponavadi, v aprilu polja pripraviti, zato da bodo do poletja oziroma do jeseni nekatere zadeve pripravljene za žetev. In tule vam še odprt meni, kjer vidimo, da nobeno izmed naših pol, dobro, z izjemo 53-ke, ni pognojeno, mi pa moramo imeti vsa polja dvakrat pognojena, kot veste, tako da se bomo tegale lotili takoj ob štartu epizode. Drugače, če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, stisniti like in share tega videa, če vam bo zanimiv. Merch link najdete na linku v opisu ali pa na QR kodi, ki jo vidite na ekranu. In dajmo si postaviti en cilj, da na današnjem videu pridemo do 103 lajke. Natančno 103 lajke, če nam to uspe, bom jaz zelo zadovoljen. Na čemer pa nisem najbolj zadovoljen, pa je količina gnojila, ki ga še imam v temle trosilcu. In sicer 700 litri, daleč verjetno ne bom prišel, kako polje ali pa dve med manjšimi bi še naredil, ostalo pa bo zagotovo potrebno dosuti. In trenutno, kolikor vem, nijam na farmi čisto nič dodatnega gnojila, tako da bom tale naš lepi seštevek na finančnem računu mogel nekoliko spraznati, zato da dodam gnojilo semle. In mislim, da je kar pametno, da si ga zagotovimo za nekaj časa vnaprej, ker le, gnojenja ne bo nikoli zmanjkalo, po mojem tudi ne bomo nič kaj upgradali oziroma spreminjali naše taktike gnojenja na tekoče, gnojenje za tistim tekočim gnojilom. Ampak le, takole, kot je sedaj, zgleda še najboljše, zato bomo s tem nadaljevali. Tako da, tale zaloga 8 vrečk oziroma 16,000 litrov bo po mojem kar zdržala par let, kar je tudi cilj. Ker bom naredil z tega timelapse, ker namreč pognojiti moram vsa polja, tu zdaj ni, da bi imel samo eno ali pa dve, tisto bi bilo mogoče prehitro in verjetno bo treba med tem timelapsom že na novo napolniti tale trosilce oziroma se zapeljati na trgovino, zato da bomo sploh lahko vse dokončali. Zdaj, kako bi se pa iz tega lotil, po mojem najboljše, da gremo zelo sistematično od spodaj na vzgor po vseh poljih, tako da bom začel na polju 57-58 in potem šel naprej po tamalih poljih, zaključil pa seveda na največjih 88 pa 86 in 87. Da, dajmo si pogledati timelapse. Naša današnja prva naloga je tako s tem super opravljena, z lahko Valtro parkiramo, pomaj kar na isto mesto. Ne bom sicer odkapljal tega trosilca, ker kot vidimo, gled, samo 89 litrov je ostalo noter, kar pomeni, da je tehle 3200 litrov, kolikor jih drži, tako kar dobro izmerjena količina za trošenje po vseh naših poljih, ki jih trenutno imamo. Se, če bomo kdaj to v prihodnosti širili, se bo to seveda spremenilo. Zdaj pa bomo v aprilu se lotili malo bolj zanimivih stvari. In sicer je čas, da s tema dvema balama bombaža, ki smo jih prejšnjo jesen nabrali, nekaj storimo. In sicer, kot vsi veste, bombaž se najbolje predeluje v tkanino, pač fabrik, kakor se mu reče v farmingu, in nato v oblačila. Verjetno pa se večino že pozna, vse tisti, ki ste gledali Elemkri serijo, da so oblačila zelo, zelo profitabilna zadeva, ki bi na naši farmi prišla še kako prav. Zato se bom jaz zdaj sprehodil do construction menija v trgovini med produkcije in poiskal spinneri, to je tale, čeprav mislim, da obstaja še en drug model, tale meni najbolj všeč. Tako. Tega sem imel v mislih in pa potem še to tailor shop, kjer bomo delali skupaj cote in bom to vse skupaj postavil. In perfekten plac za to dvoje smo dobili seveda tule na našem novem mini območju, ki smo ga kupili s poljem 32 vred. Spinneri bom postavil tak kar precej v sredino, ampak brez skrbi, dovolj bo prostora tudi še za druge zgradbe v prihodnosti tule, ker je to vse del enega večjega načrta. Zdaj pa seveda, če hočemo iz fabrika oziroma te tkanine pridelovati oblačila, bomo uporabili še eno produkcijo, ki pa bom tudi našel tule, in sicer Tailor Shop. Tale je pa dosti bolj draga, ne? Te
sveta. Spinnerji smo dobili za samo 60 jurjev, tem ko Taylor Shop. Tem ko za Taylor Shop bomo pa odšteli kar 100.000. Ampak je pa res, da tih 100.000 evrov bomo, če bomo seveda imeli dovolj bombaža in vsega, odplačali že zelo, zelo hitro, oziroma se nam bo nakup telebajte itek zelo splačil. Za približno 101.000 evrov, evo, bomo postavili tule v kot, da se naredi taka lepa platforma, sicer tule vmes je kar Orang Hrib nastal in ne vem, če mi je to glih najbolj všeč. Tako da bom videl, kaj lahko naredim z terraformingom, če ne bomo pa bajte malo prestavili levo-desno. Mal sem tudi posmudil, zaradi tega, ker na začetku je bilo tule, ja, ker hud teren, tudi zelo še ni perfekten, ampak je pa boljš kot pa prej. Razen tule še, tule pa lahko dodamo po mojem kake grmičke zraven, malo da zakrijemo, ali pa mogoče celo kako drevo. Evo, takle kaka manjša, nižja drevesa, toliko da malo zakrijejo vse skupaj, še kak grmiček vmes. Takole, to pa zdaj že zgleda, kot da je bilo umeščeno sem, malo lepše, malo bolj, evo, zaraščeno. Zdaj pa je seveda moja naloga, da sem le pripeljem z... Kje pa si, moram pri tebe do njega, našem, aha, Volvo FH16. Po mojem kar stola pri kolco, ker zakaj pa ne? Bale bombaža. Imamo dve, mislim, da bosta obe dve naenkrat šli v to pri kolco. In bomo kar vzpostavili celo verigo procesno, zato da bomo imeli že verjetno naslednje leto na voljo za prodajo oblačila. Ker oblačila se prodajo aprila, iz tega stališča sem mogoče malo pozen z začetkom predelave bombaža, ampak nič za to. Zdaj v teoriji mislim, da mi je enkrat že uspelo spraviti tu noter tudi 3 bale, ampak tretje seveda nimamo, pa mali bi verjetno gledala na zunanji strani vzadi ven, ampak ni sile. Potrebno bo malo rekvercati, zato da spravim vse tole tale do triggerja, nekako takole, zdaj pa bom vse skupaj unloadal in zdaj v teoriji bi se mogli obe dve spraviti, aha, se. In 32.000 litrov bombaža je sedaj v naši produkciji, meni pa ostane, da jih samo še prežgem. Čez par mesecev pa bomo imeli noter polno zelo profitabilnih produktov. Zdaj, kotlet bomo nastavili namesto na storing, direktno na distributing, kar pomeni, da bo vse skupaj avtomatsko šlo tule do sosedov v Taylor Shop, kjer se bodo potem shranjevale cote, tako da bom tudi tole kar vklopil. Čeprav na začetku ne bomo imeli dovolj materijala, ampak se bodo ti sproti delali. Tornjak je nazaj na mestu, jaz pa sem s tem zaključil z aprilskimi opravili. Used Machinery še vedno ponuja samo dosti prevelik traktor za nas. Naslednji mesec pa nas čaka nadaljevanje dela na poljih in sicer ponovno gnojenje in špricanje. Po mojem bomo kar 2 traktore za to usposobili. Valtra je itek že ima 8 gume, mogoče pa jih ima tudi klas še vedno gor. Če pa ne, mu jih bomo pa dali zraven, zato da bosta lahko oba dva skupaj delala. En bo gnojil, drugi bo šprical. Use Machinery pa, poglej, quadtrak še vedno tukaj, poleg pa zraven še ima neki manjši traktori od Antonija Carraro in pa pobiralc za kvadratne bale, ki ga mi ne rabimo. Je pa na košnju pripravljen naš travnik ponovno. Ne vem, če ga bom se dan zglih lotil, mogoče ga bomo napadli v prihodnji epizodi. Gremo prvo poiskati Valtro, ki je v tele manjšem, evo, in je že pripravljena za gnojenje. Razen tega, da nima skor nič več gnojila na zalogi. Tega tu na farmi itak nijamo več čisto nič, tako da bo očitno trgovina pravi kraj za si dobitke več. In se sem ga pred kratkim kupil, pa kar na trgovini pustil. Nič za to in si ga lahko tule na hitrco refilamo. Pa še vedno bodo ostale 3 vrečke. Na gnojenje čakajo skoraj vsa polja, tako da bom imel skoraj lepo po vrsti. Dajmo ga najprej na polje 57-58. Nastavimo na workerja z največjo delovno širino. Jaz bom pa vmes, pogledal kak je z živalmi. Zadnje čase, ko tekle snemam epizode, se mi zelo pogosto zgodi ta jumpscare praktično, kjer se ne spomnim, a sem živali nazadnje na hranu še isti dan? Ali 2 meseca nazaj, ali pa pol leta nazaj in že pol leta stradajo in krave so okej. Okay. Piščanci v bistvu tudi konji pa prav tako. Tako da nič dejansko ne rabimo postoriti še danes. Malo več dela bomo kvečimo imeli jutri, torej junija. Poleg Valtra pa kot omenjeno pride na vrsto še klas. Tam bo pa šel pošpricati vse proti plevelin, ker na neki poljih je še nekaj ostalo. Zberemo oske gume, ki ne zgledajo nekaj glih lepo na splošno na traktorjih. Bolj preferiram take z širokimi gumami, ampak le, take pač rabimo za tak tip naloge. Tudi herbicida nijemo neki ful velik, 1900 litrov še tule. Zdaj ne vem, ga še imam kaj dost slučajno na zalogi tule v okolici naših rastlinjakov. Vem, da enkrat sem ga tu imel, pa ga zgleda sem že
kdaj vmes porabil, tako da, ja, trgovina ponovno, ki je postala moja druga shramba za vse te palete in vrečke, zaradi tega, ker je tok blizu. Napolnil sem do 98%, tako da je bil tisti en kanister herbicida glih dovolj, zdaj sem na pamet pa niti ne vem, kaj se moram pospričati, kastera polja so že, ter še niso, zato bom pa spet vzel tole in, so kar vsa polja raznos 80, kako kar zgleda. Tako da, glede na to, da Valtra mislim, da že končuje tule 57-58, bo kar klasno deleval, tako da bo ta en za drugim se vozila in skupaj delala, jaz pa jih bom pri delu malo prestavljal in pomagal workerjem, v mestnem času pa si lahko pogledamo timelapse. Na koncu mi je zadnjih, pa kaj svem, 50 metrov svalilo, ne gnojila, ampak glih našega herbicida. Tako da bom zelo tole, glede na to, da ni velikih pleveli še, ker smo aprila sadili in ne že kak mesec prej, bom po mojem kar na New Hollanda ali pa na Klasa, ker maja že oske gume gor, priključil tisti naš Wider, ker mislim, da bi se z njim lahko tega kar fajn znebili. Mal sem sicer skeptičen glede potrebe konjskih moči, niti ne vem, katera zadeva je prava, tole imamo dve zelo podobne rdeči stvari. Tole je Horsch Kultro 9TC, ali pa Horsch Transformer 12VV, iskreno ne vem na pamet, kateri je zdaj ta pravi. Aha, Wider med najetimi stvari, torej Transformer 12VV, tale je tisti, ki je za odstranjevanje pleveli in ga imamo samo najetega, medtem ko na levi strani je 9-metrski mulče. Oba dva od Horscha seveda, oba dva rdeča in oba dva po sami strukturi zelo podobna. Malo problem bo, ker tale Horsch zahteva 250 konjev za ga primerno laufat. Jaz pa imam tule 180 konjskega klasa in še z oskimi gumami, kar je še dodatna slabost, bi lahko rekli. Tako da bomo videli, kako se odreže. Sicer nijamo veliko za narediti, tekle 50 metrov, bolj ali manj po ravnem, nič bregov. Pa tudi naša delovna širina, kjer bo tetle mogel delati, ni neke velika. Dobrih 7 metrov verjetno. Evo, tako da bom s tena 12-metrskim priključkom več kot enostavno šel čez. No ok, kolikor vidim, klas se nekoliko muči. Ali pa niti ne, že pri malih obratih gre. Zaključi se pa tudi glih v širini 12 metrov, tako da sem res lahko vse naredil naenkrat in klas celo ni zakopal, niti tamle dol v vodi, kar je fajn. Odklopimo ga nazaj na mesto, zdaj pa si klas zasluži pranje, sicer bi si tudi vsi priključki, ki smo jih danes imeli, zaslužili enako, ampak veš kaj, zdaj so že parkirani in jih ne bom vlekel še enkrat ven iz vseh garaž. Bomo pa po vsem opravljenem delu danes maja. Lahko si pogledamo, da so vsi vidi spucani, vse je pognojeno in vse je pripravljeno za nadaljevanje del. Ko se zbudimo v junijsko jutro, bomo prvo pogledali Use Machinery, ker res hočem dobiti nov traktor, ampak tole mi glih ni naklonjeno, da bi nam dalo kaj pametnega, tam od 250 konjev naprej. Bom pa zdaj izkoristil tele lepe poletne mesece, ko nimamo nič drugega na kmetiji za požet ali rihtat razen našega travnika, ki ga lahko super izkoristimo in naredimo še dodatno zalogo bal, ki glede na to, kar vidim tukaj, mogoče niti ne bodo vse ali sploh porabljene za hranjenje naših živali, ampak jih bom namesto tega samo lepo posiliral in prodal. Ne seveda zdaj, ampak potem bolj proti koncu leta, ko bo cena za to najbolj primerna, tako da jih bomo kar odpeljali na en sell point. Seveda preden grem to narediti, bi bilo fajn zdaj pa živali malo pogledati bolj podrobno, krave oziroma najprej pogledamo piščanci, bomo jim dali malo hrane, ni še tako nujno, krave po drugi strani, poglej, požrle vse,
a imele so še več kot 10 tisoč litrov. Ampak vidimo, da health je na stotki, kar pomeni, da se jim je vse skupaj naredilo v zadnji uri. Tako da neke škode na srečo ni, zdaj pa hitro manituja in zrihtati nov mix, če ga slučajno že nimajo neki naretega. Nisem niti prepričan, če manitu sploh lahko priklapla te priključke. Bom probal zato, da ne barabim prevleč dol kakega New Hollanda. V bistvu to gre. Zelo sem skeptičen, da mi bo uspelo z manitujem tudi strest footer ven. Kardana le nimamo. Ja, in tudi res ne bo šlo, tako da zato bom se eno mogel dobiti si New Hollanda, ki ga bom pa potem itek naprej potreboval, ker bo treba skupaj narediti še en mix, potem gremo pa itek kusit, zato da bomo imeli nekaj dodatnega profita letos tudi iz silaže. Tehle 5000 litrov, ki smo jih usuli, ne bo šlo ravno daleč, tako da bom jaz pripravil kar nov mix, kot že utečeno, ena bala slame, dve sena in dve silaže. Pa ne smemo pozabiti na pol palete oziroma pol vrečke tega le mineralnega gnojila, zato da hrana zdrži malo dlje. Ali da krave pridelajo več mleka. Vse ne vem, kaj je dejanski stranski efekt. Tako, če se tole obarva iz take svetlo, rjave, rumenkaste, tako malo bolj temno, vemo, da je mix perfekten, pa verjetno je ena bala, ja, še ostala noter, tako da se bo še sproti razgradila in razmontirala, medtem ko bom jaz tole kravam že usupal. Tako da s tem lahko efektivno na mesto 24.000 litrov krava naenkrat usujemo tam približno 27.000, recimo. Kar pa pomeni, da ne bo 11.000 litrov ostalo še noter v prikolci in bomo imeli dejansko še za enkrat nahraniti krave zale v prihodnjih mesecih, brez da bi rabil mix dela čisto novo. Verjetno bom teh 11.000 litrov usul kar kajenga julija, razled mesec, zato da imamo potem do septembra mir. Enako pa pol ponovimo še septembra, zato da bo sezona žetve manj delovna pri kravah. Zdaj konji, a bodo zdržali konji še toliko časa, da jim ne rabimo kaj devat? Ja, dvomim, tole pa res dvomim. Base fooda jim fali jim tudi nekaj korenja, veliko stvari, tako da dajmo mi jih iti porihtati, ko se šika. Tole imamo parkolico že skor pol leta zunaj in še vedno nisem parkiral v garažo, je pa res, da je konstantno v uporabi, ne? Najprej nekaj malega za piščance, da nimajo več, zato da mi ne bo slučajno ostalo v parkolici, ker pšenice ne morem dati recimo konjem za hrano ali pa kravam. Je namenjena samo piščancem našim. Ja, pa je le ostalo 500 litrov, kar pomeni, da moram iti tole strest ven in potem nafilati preostanek z približno 2000 litri, pa mogoče malo več ovsa. Zato, da bom lahko spravil sploh noter do konjev, bom malo spremenil kapaciteto in sicer takole, čista zgorno ekstenzijo oziroma dodatek bom spustil in zdaj imamo nastavljeno, da tipamo skozi grain door, takole, se zadeva ne bi smela toliko nagnati, zato da bi tam ne šla do vrat. Ali pa tudi, ne se mi zagličat, hitro nazaj dol in je to to. Ja, je kar dvignalo cel traktor in vse skupaj zraven. Teda ni to tudi ne najbolj varna zadeva, ampak deluje pa, recimo. Rabo bom pa še manituja, ampak tokrat ne z njegovim nastavkom za bale, ampak z ta veliko šaflo, ker bomo dodali še malo korenčka, preden potem vzamem bale spike in konjem odnesem še eno balo sena. Ampak zapored je pač mora biti tako, da najprej dobijo korenje in na to seno zaradi tega, ker ena bala sena jim bo zagotovo zafilala celoten prostor tudi še za korenje in v končni fazi bi jim ga lahko zafilala tudi za oves, če pa nimamo čisto vseh sestavin, da konji niso toliko učinkoviti, ni jim toliko všeč in pol niso zadovoljni, takle nekje 2400 litrov bo korenje za precej časa več kot dovolj. In kot zgleda, glej, so jo vzeli samo par 100 litrov, 5800 je ostalo, ampak jo bodo tako ali tako sproti, teda ko se bo base food manjšal in root crops, se bo pa hej za to večal, tako da imajo zele hrane za kar nekaj časa dovolj. Krave bi imele še malo slame, zato da lahko začnemo naprej proizvajati tale slurry, ki razmišljam, da bi ga bo pametno že kmalu ali prodati, ker ga imamo 200.000 litrov, ali pa preprosto uporabiti kot način dognojevanja naših pol. Kar bi mi dejansko bilo ful všeč, glede na to, da bi se namesto, da imamo pomladi kar dve gnojenje naenkrat, lahko temu izognali in bi namesto tega eno izvedli že jeseni. Vsej v teoriji mislim, da bi se z umetnim gnojem tudi to dalo narediti že zdaj, tako da bi lahko jaz z našim trosilcem takoj po žetvi šel že prvo rundo gnojiti. Ampak se mi zdi nekak bolj naravno, če bi to delali z, evo, ta pravim gnojem, tako se šika. Ampak so pa tudi zato mašine precej drage in zahtevajo precej veliko konjskih moči, kar spet pomeni, da je treba kupiti tudi še draže traktorje. Slame je ostalo, 58 litrov, tako da nekaj preveč, tole bo zmanjkalo že po mojem v naslednjih dveh urah.
Sedaj pa mislim, da je Mani tu zaključil in ga tule v senco zraven parkiral. Zdaj pa ne vem, če bom imel v današnji epizodi čas, da zaključim celoten proces košnje, pa baliranja, pa še ovijanja, pa še pobiranja in vsega. Tako da po mojem bom zdaj v današnji epizodi še hiter vsekal en timelapse, ko bom celotno polje, pardon, travnik pokosil. Potem bom pa v naslednji epizodi to lepo pobaliral, tako se šika, spravo v riže in tako naprej, ker tudi zato, kot vemo, bi počasi že pasil kak nov traktor, ker bi pač bil predvsej v pomoč temu New Hollandu, ki mora zaenkrat skoraj vse na kmetiji, vsaj taka večja opravila, delati sam. Budget za to sicer je, bi lahko rekli, ni ga največ možno, 300 tisoč evrov, sicer brez kredita je kar nekaj, ampak se takle New Holland z dodatki te pride že podobno ceno. Ampak bomo videli v današnji epizodi, tako ne planiram, da bi kupil kaj novega. V prihodnji, ali pa v tako roku par epizod, bi pa bilo skoraj potrebno. In kakor vidim, je tole zelo dobro. Zaradi tega, ker imamo to ta visoko travo, ki rabi, da zraste 3 mesece, ne samo 2, po 2 mesecih je nekoliko manjša in dobiš tudi nekoliko manj donosa iz njeme, tem ko je stele, bo tole bo super. Kar nam še vedno ne bo to omogočilo, da bom kosil še enkrat v letošnjem letu, najverjetneje tam enkrat oktobra, tako da res čisto na koncu že, ampak le, če bomo nucali seno nujno, potem bo tudi to čisto v redu opcija. Jaz sem pa zagrabil napačen kors, oziroma napačno točko na korsu. Namesto tega bi mogel iti malce naprej in zbasati, ne vem, evo, 3 od 800, tale bo že boljša. Teda jaz lahko tole zaprem, 22 minut bo porabil tale New Holland od OK. Mi pa si poglejmo timelapse košnje tega travnika. Ne vem, se to samo meni zdi, ali pa je dejansko že po teh rižah, ki jih je New Holland naredil, vidno, da je tale trava bila večja od ponavadi, kakor jo kosimo, zaradi tega, ker je robe kar precej več. Tako da jaz verjamem, da bomo imeli v naslednji epizodi kar ogromno zabalirati in da bo tudi to vzelo kar velik časa, ker se bo mogel traktor konstantno stavljati in bale dropati ven. Ampak temu se seveda ni zabuniti, ker bomo lahko to vse zelo dobro prodali. Ena bala si laže. Niti nisem prepričan, koliko bo kaj stala, če bodo dovolj velike, so ponavadi cene tam med 3 do 5 tisoč evrov po bali, ko jih prodajamo po zimi. Tako da lahko sami naredite matematiko, če mi naredimo približno 30 bal velikih iz tega polja, kakšen bo naš končni izkupiček na finančnem računu. Prav lepo je videti vse tele mašine v nulo oprane. Vidim, da že tu pa tam fali malo barve, zaradi tega, ker se tudi barva praska dol, takle z pogosto uporabo. Ampak tole ponovno farbanje oziroma repainting v trgovini je ena izmed najmanj dejansko uporabnih zadev, tako da se tega niti ne poslužujem, čeprav bi bilo to za lepši kozmetični učinek mogoče prav. Ampak so cene preprosto toliko velike, da se ti ne splača. Popraviš seveda mašine, to je obvezno, zato da delajo lepo, tako je. Na novo barvanje pa res ni najbolj potrebno. Za konec epizode mi v bistvu ni ostalo kaj preveč za narediti, rad bi samo še preveril, kako dela naša produkcija, če je vse vklopljeno in deluje tako, kot mora biti, zaradi tega, da bomo imeli čim prej zalogo bombaža spravljeno. Kotona vidimo, da je že nekaj manj, fabrika se dela in tudi cote se že proizvajajo, imamo jih že 1500 litrov. Če grem, kako se lahko skaj tja sponam, vizit, da ne bomo se vozili do sem, bi nekje že mogli biti palete, ali pa tudi ne. Aha, ne, mogli bi jih nastaviti na sponing. Eno paleto bi iz tega že lahko dobili, pa glede na to, da je še prostor v produkciji, jaz zele ne bom spravljal ven. Upam pa, da ste uživali v današnji epizodi, če ste, stisnite like in se naročite na kanal za več podobne vsebine. Merch najdete na linku v opisu ali pa kar na QR kodi, ki jo vidite na ekranu. To je zdaj dosti bolj priročno za ostale, ki gledate mogoče to na televiziji. Drugače pa se lepo imejte in se vidimo v prihodnji epizodi. Čau!